Kratki zapisi, utrinki, zgodbe, zbrani v novem zveščiču delu Srečka Kosovela, ki nosi naslov Burja. Življenje naj ti bo kakor struga, ki jo moraš napolniti, da izteče v večnost. Vsak trenutek je kakor kristalna kapljica, in če jih prav izliješ, se ti prikažejo kot močna reka jasnih biserov. Tvoje življenje so ti biseri. Tvoje delo, ki je vzrok, da padeš kot utrinek vsemirja v njih naročje, da te poneso v večnost. S tem zapisom o življenju se začne tale čudovita zbirka, v kateri najdete zgodbo ali misel za vsak dan. Povest brez vsebine pa pravi takole. Spisal sem dolgo, dolgo povest in jo oddal spodobnemu kritiku iz predvojne dobe. Pa mi jo je vrnil in me opozoril, naj ne pišem več takih stvari brez ideje in vsebine, poleg pomankljivosti sloga in improvizacije čustev. Shranil sem njegove nauke v svoj veliki kovček, kamor zaklepam vse dragoceno in nepotrebno. Ulegel sem se na posteljo in hudo mi je bilo. Kajti nič dražjega ni bilo na svetu zame kot ta povest, pisana z globoko žalostjo in bolestjo, z opazovanjem umiranja in bolehanja, s trepetajočo roko, ki bi izprosila rada milosti za vse, pa ni mogla izprositi niti življenja zase. In premišljeval sem o vsebini. Kaj pa naj bi bila pravzaprav vsebina te povesti? V kaj naj bi služila ta povest? Danes je govor, da umetnost služi nečemu. Kako in zakaj? Pisal sem jo v obliki dnevnika. Dnevnika samotnika, ki je čil temi svojega podstrešja za zapuščenim življenjem. Kakor v nedeljo sem se čutil. Ljudje gredo v cerkev in molijo, jaz sem sam in premišljujem. V kotu je či zapuščeno življenje. Na ponevihtnem, jasno modrem nebu plavajo beli oblaki kot beli galebi. Sonce se smeje s svojimi rosnimi zlatimi trepalnicami. Jaz pa sem tu in ječim. Včeraj sem čital razpravo svojega prijatelja o bodočnosti slovenskega naroda. Skoraj da ni bila razprava. Velika pesem je bila. Apoteoza ljubezni večno zaničevanega človeka, ki ga je zamamila megla v opojno sanjanje. Čim bolj pa so se sanje bližale koncu, tem težje so postajale, temnejše, groznejše. In sem se vprašal, ali ni tudi ta bodočnost brez ideje, brez vsebine? Vprašal sem prijatelja, pa je osupnil. Ideja, vsebina. Tako sem se napotil, truden, obupan, izmučen od misli sem stopil v večerni hlad. Sonce je mežikalo z rosnimi trepalnicami in v drevju so se svetlikale male srebrne kapljice. Hlad je dihal v moj goreči obraz. Hiše so tonile med težkim, mokrim zelenjem in v bel pesek so se udirali počasni koraki. Ni jesen in vendar se mi zdi,
da bi lahko sejal v to zemljo, mokro, globoko, od solza namočeno, da bi drevesa zrasla visoko, na vejah srebrne kapljice, v daljavi z zlatimi trepalnicami mežikajoče sonce. In vse, še vse za njim jasnost. Zavriskal bi in mojemu srcu odgovorijo vsi logi, vse gore, nebo. Zdelo se mi je, da hodim dolgo. In kakor sem pisal od mejnika do mejnika, poglavje za poglavjem te povesti brez vsebine, tako se mi je zdela zdaj vsa ta zemlja plodna. Sanjam bi bilo treba vstati, da bi oživele. Mislim vzleteti in bi odhitele. O, šele sedaj premišljam. Povest brez vsebine, ki sem jo uničil, obnovim. Še enkrat, da se izpove to bolno srce, ki je pilo iz čaše strug brez upa in samote. Zakaj človek je stopil na cesto, vzkriknil in gore so mu odgovorile. To je bila kratka zgodba z naslovom povest brez vsebine. Iz tele krasne, modre zbirke Kosovelovih kratkih zgodb, misli in prebliskov, ki je ravno kar izšla v naši založbi. Knjigo lahko poiščete na naši spletni strani ali pa v knjigarni v Hiši sanjajočih knjig na Trubarjevi ulici v Ljubljani. Če želite slišati še kakšno Kosovelovo misel, povest, zgodbo ali pesem in seveda misli, zgodbe vseh drugih avtoric in avtorjev, ki izhajajo v naši založbi, potem se naročite na naše kanale in obveščeni boste o tem, kdaj pride kaj novega na spored. Hvala in srečno!